Počitnice pred vrati pomenijo več časa za tisto, kar izberete sami in pogosto izberete splet. Zato je danes v spletkah z mano Tina. Živjo. Živjo. Ja, že kmalu po oddaji boste lahko na YouTubeu in 4D ponovno videli prispevke današnje oddaje. V zadnjem mesecu pa ste največkrat kliknili na prispevek, v katerem je otroški poročevalec Ivo govoril z glavnima igralcema filma Košarkar naj bo dve. Očitno vas je spomnil tudi na prvi del, saj ste veliko klikali tudi na intervju z Ladom Bizovičarjem, ki ga je otroški poročevalec Žiga opravil pred dvema letoma. No, zelo vas zanimajo tudi novosti v šoli. No, pravi rekord pa je na Facebooku postavila odlična plezalka Sara Čopar. Reportažo z njenega treninga ste na Facebooku delili več kot 20-krat in ravno prejšnji konec tedna, ko ste vi prispevek gledali, si je Sara v Rusiji priplezala naslov mladinske evropske prvakinje v kombinaciji in podprvakinje v težavnostnem plezanju. Bravo, no, to pa je res lepa novica. Te pa bodo sem slišal med počitnicami na sporedu kar vsak dan. Ja, res je, spremljali jih boste lahko v posebni počitniški dopoldanski oddaji. Več pa v spletkah, ki jih je pripravila Neža. Vabiva, da se nama pridružite. Takšne oddaje še niste videli in midva je še nisva vodila. Ti se očitno malo bolj zgodi vstajaš kot midva z Nikom. Ko vodo potegneš noter in pol flup. Tako, če me ne boš uničil ti, me bo pa jaz. Začnemo. Kar dej. To bo en ogromen počitniški krompir s celim kupom carskih gostov, tako otrok kot starejših. Poleg tega gledamo kratke filme iz serije Izzivalci, poslušamo infodromove vesti. Tudi med počitnicami novice ne počivajo. Petkov infodrom ostaja, a smo vsako jutro v počitniškem krompirju skupaj za kratke novičke. Jasna, ti boš pripravljala eksperimente, a se bo v studiu tudi kaj kadilo? Ja, bo se kadilo, ampak zato morate počakati do petka, ko bomo naredili en tak mini provizoričen kamin, na katerem bomo pekli krompir. Ne tega, ne? Ne, ne tega. Ta je, a uganete zakaj? Z vami bomo vsako dopoldne od ponedeljka do petka, tudi na družbenih omrežjih, kjer bomo veseli vaših komentarjev. In se noro zabavamo.